Zdravo! Iz Ljubljanskega studija 136, to so vesti na vesti. Pogajanja o sestavi nove vlade so se ponovno zapletla. Karel Erjavec noče sprejeti ministrstva za delo, čeprav njegovi kolegi v Desusu mislijo, da je to zanj idealno ministrstvo. Vodja poslanske skupine Desus, Franc Žnidaršič, je takole pojasnil, kaj se dogaja. Ne bo tukaj sestanka. Kje pa bo? Ne vemo, če bo. A ni že potrdo? Zaradi tega ne vemo, ker je ostalo odprto, kako se bojo pogovarjali naprej. A se pravi zaradi Erjavca tudi? Kako? Tudi zaradi. Ja, ne vem, kaj se misli, kdo s kom pogovarjati. V glavnem, gospoda možnega mandatarja sem ne bo. Boste pa imeli zdaj foto termin na razpolago. Pa kakšna izjava vaša? Poslanske, tudi lahko izjavo. Da. Ampak Karel Erjavec, ste ga uspeli pregovoriti, da pride na sejo poslanske? Ne pregovarjam, on je bil povabljen na ta sestanek. In ne veste, če pride. Ampak ne vemo, če pride. Erjavec si še vedno želi ministrovati v enem od državotvornih resorjev. Prioritete demokratične stranke upokojencev pa nam je predstavil Vili Rezman. In ambicija naša je, da bi gospod Karel Erjavec torej pristal na to, da vodi ministrstvo za delo. Ampak če ministra Karla Erjavca ni? Da pa ga ni mogoče prisiliti v to? No, nihče ga niti ne sili, da je predsednik koalicijske stranke. Kakorkoli, predsednik republike Danilo Türk se je kljub tem zapletom odločil in predlagal za mandatarja predsednika socialnih demokratov Boruta Pahorja. Novi mandatar je povedal tudi, kako namerava razrešiti zaplet z Erjavcem. Bomo s potrebno potrpežljivostjo in politično modrostjo našli rešitve. Dragi Borut, rešitve? Nič. Državni zbor bo o mandatarju odločal v petek. Na izredni seji pa bodo poslanke in poslanci predvidoma ustanovili tudi parlamentarna delovna telesa. Vodja poslanske skupine SDS, Jože Tanko, je prepričan, da predlog glede razdelitve funkcij v teh telesih ni uravnotežen. Določitev predsedniških mest je zelo tehnično pravilo. Tu ni potrebno nobene velike filozofije. Vzame se računalnik, zračuna se deleže in pač določi, komu kakšno delovno mesto oziroma katera funkcija v delovnem telesu pripada. To je sila enostaven postopek. Gospod Tanko, tokrat se kar strinjam z vami. Mar si kakšno birokratsko zadevo bi lahko v tej državi opravil kar kalkulator, ja? Študentska organizacija Slovenije je predstavila vplive negativnih gospodarskih gibanj na študentsko populacijo. Socialni položaj študentov se je poslabšal v spremembah štipendijske politike. Težave se pojavljajo pri štipendijah za nadarjenje in pri kadrovskih štipendijah, poleg tega pa morajo študenti nad 26. letom dodatno plačevati še zdravstveno zavarovanje. Novi predsednik ŠOS Daniel Bandel je ob tem predstavil cilje svojega mandata. Nisem hotel biti preveč široko potezen, glede na to, da je mandatna doba samo eno leto. Vsekakor en konkreten cilj, ki sem si ga zastavil, je to, da se spremeni študentska ustava in vsi z njo povezani akti. Široko potezno. Potem takem bi bila široka poteza, če bi ustavo kar ukinil. Najbrž. In kaj Bandel pričakuje od nove vlade? Je predvsem pomembno, da ne bo tako, kot je bilo v preteklem mandatu. Ko smo bili študenti, mnogokrat izločeni iz usklajevanj. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. Prav sedaj, v tem trenutku, v Združenih državah Amerike odločajo med črnim in belim. Če verjamete, da odločajo, in če verjamete v črno in belo. Če mene vprašate, oba sta siva, en bolj v lase, en bolj v kožo, tako da odločanje? Kakorkoli, tudi pri nas to odmeva in zato so v založbi Sanje, dan pred ameriškimi volitvami, se pravi včeraj, izdali drugo knjigo Baracka Obame z naslovom Pogum za upanje. Ja, upanje umre zadnje, pravijo. Uvod v slovensko izdajo je napisal Milan Kučan, ki pravi, da je Obama predstavljen kot dober in optimističen obet za ZDA in za človeštvo. Na predstavitvi pa je Obami spregovoril tudi sociolog Bogomil Ferfila. Dejstvo je, da so črnci, latinosi dohodkovno, socialno najbolj kritičen element ameriške družbe. S tem, ko Obama uvaja splošno zaščitno mrežo,
bodo največ profitirali najbolj revni sloji, kar pomeni črnski in latino sloji. V centru in galeriji P74 so otvorili razstavo Mihe Preskarja in Luize Margan. Lanskoletna zmagovalca nagrade skupine OHO sta se tokrat predstavila ločeno s projektom Paralel. Jaz predstavljam te štiri aparate, ki so združeni pod projektom Focus Free in se ukvarjajo z minljivostjo fotografskega trenutka. O klubskem maratonu, komentar dneva, Miha Colner. V petek, zadnjega oktobra, se je v Menzi pri Koritu na Metelkovi zaključila turneja letošnje karavane klubskih maratoncev, ki je že osmič pretresla klube širom Slovenije. Amperomat, Dance Mamblita, Dabzila, Grimski, Mana in Niki Lauder so se tako predstavili ljubiteljem drugačne in raznolike glasbe. Bera domačih klubov in mladinskih centrov se je v zadnjih 10 letih znatno razširila, čeprav njihova gosta posejanost ne dela vselej v prid dobrega programa in posledično obiska. V tem kontekstu prednjačijo prostori, podprti z veliko mero samoiniciative in daljšo tradicijo. Med večjimi domačimi mesti so tokrat iz različnih razlogov umankali Celje, Novo mesto in Nova Gorica. Klubski maraton se je kot naslednik legendarnega Novega roka zavestno iz Križank razširil na celotno državo ter iz enodnevnega festivala v celomesečno turnejo, kar je le majhen prispevek k kulturniški decentralizaciji Slovenije. Sodelujoči bendi so tako dosegli in neposredno nagovorili širšo publiko, kar se lahko ugodno odrazi na njihovi prepoznavnosti. Skupine lahko poniknejo in razpadejo ali začnejo svetlo kariero, ki seže čez meje domačega prizorišča. V preteklosti so to že dokazali Muškat Hamburg, Melodrom, Intimen Frizuren ali Move Knowledgement. Klubski maraton tako z vsako novo edicijo dokaže, da ima domača alternativna glasbena scena še veliko rezerve in podmladka, ki po ob ignoranci večine medijev težko pride na površje. Radio Študent bo kot zadnji branik drugačne glasbe domačih radijskih valov tudi v nadalje promoviral to vrstne izvajalce. Klubski maraton pa bo nadaljeval svojo pot. Se vidimo torej naslednje leto. Še vreme. Gospodarska in politična sivina nad Severno Ameriko bo nedvomno prešla tudi na Evropo. Torej tudi k nam. Iz ljubljanskega studija 136, to so bile vesti na vesti. Pa nasvidenje.